Je prišlo do te točke, da je bil tudi poskus suicida z strelnim orožjem. Matic Novak, ustanovitelj Modrih junakov, po vsej Sloveniji ozavešča o ADHD-ju in opozarja, kako lahko neprepoznana motnja pozornosti preraste v tesnobo in depresijo. So v resnici najtežji tisti, ki niso toliko hiperaktivni, ampak imajo bolj težavo samo s pozornostjo. Tisti, ki so spregledani, nevidni, otrok se enostavno zapre vase. Matevž z ADHD-jem, Gaja z disleksijo. Pri Matevžu se je začelo že v vrtcu. V bistvu nas je na to opozorila njegova vzgojiteljica. Rekla je, da je tako mogoče malček hiperaktiven, malček impulziven. A od prvih opozoril do začetka postopka je minilo več let. Od tega, ko smo prvič šli, pa do pridobitve odločbe oziroma za sprožitev postopka 3 leta. V tem času so bili sami, brez razumevanja in brez podpore. Vsak dan si z strahom pogledal na telefon, ko so te klicali šole. Psihično zelo naporno. Zame, za Matevža pa sigurno še bolj. Prihajala je domov v strašni stiski res in bila hkrati popolnoma izčrpana in ni bila sposobna potem še karkoli narediti za šolo. In je pravzaprav vsakodnevno jokala vsakič, ko je prišla iz šole. Šele menjava šole in razumevajoča učiteljica sta prinesli prvi premik. Odločbo je dobila v gimnaziji. Ko imam s folijo, veliko kasneje postanem še utrujen. Črke se meni nehajo tresti, vrtinčati, svetati. In recimo, če berem na belem papirju, mi zelo hitro postane ponad slabo. Mama Janja pa opozarja, da so stiske pogosto nevidne. Kar take otroke zaboli in kar je tudi mene potem zabolel, ko dobiš potem kakšno tako pripombo, bo treba malo povohati, a ne učbenike.